Ok, tako kot smo rekli, bomo začeli kar ob uri, pa se bodo počasi še tisti, kateri mogoče malo zamujajo, pridružili nam v tem uvodnem času. Kot ste verjetno videli preko napovednika oziroma v samem naslovu tega webinarja, danes sta z mano Tomaž Dular, ki je tehnični direktor in se ga spomnite lahko tudi iz prejšnjega webinarja, in pa Neža Dimec, ki je vodja kakovosti v našem podjetju. Tako da mislim, da se nam obeta ena zanimiva debata na temo Fabrika. Kaj to je, bomo poskušali čim bolj ponazoriti, predstaviti, tudi s kakšnimi primeri, kakšne zadeve pokazati. Tako da upam, da boste čim več od tega odnesli. Drugače pa, kdor nas še ne pozna, se pravi B2BI, ekipa 33 zaposlenih, se ukvarja v bistvu s celovito vpeljavo business intelligence v podjetje. Pokrivamo 4 segmente, to se pravi, razvijamo podatkovna skladišča, potem sam BI sisteme, delamo napredne analitike, znotraj česa so tudi umetna inteligenca, potem strojno učenje, tudi pač Internet of Things, v zadnjem času čedalje več pojavlja, in pa kot zadnjo področje razvijamo analitične kompetence, sprav da lahko v podjetjih sami pridobite ta znanja, katera so potrebna, da v bistvu BI vpeljujete nadalje potem, kakor želite. Imamo kar nekaj referenc, katere lahko tudi spodaj vidite. Če vas karkoli več z tega segmenta zanima, pa lahko se oglasite na infomail ali pa kontaktirate preko telefonske številke. Morda za začetek samo še 2 uvodni sporočili, in to sicer sta. Se pravi, če želite kakšno vprašanje postaviti, vam je na voljo tam Q&A sekcija znotraj Zooma in prosim postavljate vprašanje v ta segment, ker chat je onemogočen in teh zadev tudi dejansko ne bomo videli, tudi če boste kaj pisali. Ta drugo področje, katerega bi pa veljalo omeniti, je pa, da je tale Fabrik ena taka relativno nova tema in se opravičujemo za uporabo kakšnih tujk, ki včasih v bistvu je res težko najti nek ustrezen izraz v slovenščini. Se bomo trudili, da bodo izrazi strokovni in tudi v slovenskem jeziku, ampak vedno to tudi ne bo mogoče. Tako da evo, toliko za uvod. Zdaj gremo pa kar v bistvu pogledati, kaj ta Fabrik je, ne. Zdaj pri nas v bistvu smo sami začeli vpeljevati Fabrik v naše podjetje, pa nekaj strank se je tudi javili, katerim pomagamo v bistvu na tem področju, tako da na začetku smo veliko brali, zdaj imamo tudi že kar nekaj izkušenj iz prakse, ampak ne glede na vse skupaj bi si upal trditi, da odkar obstaja ta Fabrik, ne, da je to kar nekako malo zašumelo na trgu, ne, in da je to res nekaj, kar pa pač v podjetjih velja imeti, ne. Na vseh področjih so nekako obljubljeni napredki, ampak mislim, da velja iti od začetka, pa da vidimo, ali pol zares to v podjetjih sploh rabimo, morda tudi kaj so ciljne skupine, katere to uporabljajo, pa morda kateri so te napredki kot taki, ne. In okej, že sam Fabrik, verjetno ste že slišali, oziroma takoj, ko vam nekako beseda zveni v slovenščini, je tako gre v smer pač, okej, to je neko Fabrik, to je neko blago, ne, že prevod sam je to. In na drugi strani verjetno, vsaj kakšni starejši, smo se zagotovo že slišali z izrazom kot fabrika, ne. Zdaj, Tomaž, midva sta se prejšnjič že malo dotaknila tudi tega izraza, nekaj si povedal že, da to pa že en izraz, ki že kar nekaj časa v bistvu se pojavlja tudi v BI svetu, ampak ni bil morda toliko v ospredju, ne. Kaj je pravzaprav Fabrik, Tomaž? Zakaj tu gre? A je zares to nekaj novega? Ja, hvala, Primož. Veš, kako je s Fabrikom? Mogoče bom s Fabrikom začel tako, kot sem jaz začel. Lani, spomnim se pred zagrebškim predavanji z atomskimi Data Saturday, je prišel 14 dni pred tem Fabrik. Veliki pomp, grem na internet, vpišem Fabrik in dobim seveda tkanine, ne.
tkalnico, sem rekel, čakaj, tole nekaj narobe, ne. Poskušam ponovno in vpišem data fabric, ne. Daj mi to. In se mi pojavi IBM-ova stran z arhitekturo, s paradigmo data fabric, katera je bila, ki je prišla, ne, kaj sem rekel, kako zdaj to IBM, čak se jaz Microsoftov rešitev iščem. Ja, to je nek koncept, neka ideja, o kateri zelo veliko lahko preberete tudi na drugih straneh, in naj bi bila ta njegova zgodba glavna, ki jo bomo spremljali skozi ta današnjo predavanje, pa poudarjali na koncu, pa vmes. Fabric je podatkovna tkanina, ki povezuje end-to-end. Se pravi, na začetku imamo vire podatkov iz različnih končev, potem imamo vmes predelavo teh podatkov in na koncu vizualizacijo. Ne? To je ta zgodba. Ok, in ko sem začel to gledati in se je podoben diagram, skozi so take slikce kot take, jo vidimo zdaj na mizi, ne, pojavila sem rekel, pa čakaj malo, kaj pa je tukaj novega? Zdaj desnega data activatorja ni bilo še, to je stvar, ki je prišla kasneje v to zbirko. Ne, prišel je Data Factory, ne, da se navežem na tvojo Data Factory, ne, tovarna. Ne, vsi poznamo ta Data Factory, vsi poznamo Apache Spark, ki je bil vključen v to zgodbo, ali pa vsi, ki se s tem ukvarjamo. Ne. Slišali smo par dni nazaj, let nazaj je prišlo Synapse, ne, Synapse Data Engineering, Synapse Data Science, ne, Synapse kot taka zgodba. Sem rekel, pa sej na zadnji nič novega ni. Ne. No, čakaj malo, se neko, Tomaž, tole pa ne bo, ne. Zakaj bi predsednik oziroma chairman od Microsofta leta 2023 izjavil na veliki konferenci, da je to mogoče največji napredek, največja razlika na področju podatkovnih baz ali pa podatkov od lansiranja SQL serverja. Sem rekel, čakaj malo, SQL server, to je pa tisto, s katerim jaz delam že celo življenje in to je pomembna zgodba. In potem sem s časom je ta ideja dozorevala, mogoče sem si jo pa takole razložil, kakšna je razlika med nekim SQL serverjem, med lokalnim podatkovnim skladiščem, med neko vmesno fazo s Synapsom in to, kar je na koncu Fabric. Pa poberimo eno primerjavo. Turizem. Ne. Vsi smo bolj ali manj turisti, vsi koristimo počitnice, to pa lahko delamo na različne načine. Ne. Prva stopnja je, mogoče imamo nek apartma ali pa neko hiško, kupimo v hribih, na morju, kjerkoli že in vsa leta hodimo tja na isto mesto, tam gledamo in smo turisti pravzaprav v neki lastni kapaciteti, skrbimo za to, da nam streha ne pušča, skrbimo za davke, skrbimo za vse stvari. To je analogija z on-prem rešitvijo. Če imamo lokalno SQL strežnik, je to ista zgodba, za vse skrbimo sami. Potem imamo drugo obliko, kupimo avionsko karto, se peljemo v neko letovišče, najamemo apartma. Ne? In v tem apartmaju potem smo eno storitev kupili. Ta storitev potem zahteva, smo na nekem otoku, rečemo, da smo se peljali na Kreto, ne? In rečemo, zdaj pa radi pogledali to okolico. In najamemo avto. Za hojo po tem otoku imamo avto, z njim se vozimo okrog, pogledamo si razne sajte. Si želimo potapljati, najamemo opremo, gremo potapljati, si želimo surfati, ker smo prišli z avionom načeloma. Nimamo svojega surfa, ga najamemo kot posebno storitev. In temu bi lahko rekli, to je sicer najeto vse, to je PaaS, to je Product as a Service. Ne? Se pravi, najeli smo posamične platforme, in stvari smo potem nekako skupaj povezali. To je tisto, kar lahko kupimo danes v Synapsu in v mnogih drugih rešitvah. Skrbeti moramo pa za timinge, za povezave, ne. V PaaS-u, v Synapsu vedno skrbimo, kako do vira podatkov, kako dodati pravice, s temi stvarmi se moramo predvsem ukvarjati. Potem obstaja pa še najbolj komod storitev. Zdaj te malo z rezervo vzeti, ampak komod storitev je pa taka, če imaš all inclusive. Ne? Se pravi, all inclusive pa pomeni, vse storitve, ki si jih želiš na nekem področju, imaš uštete v ceno, lahko izbereš. Eni bodo cele dneve ležali po bazenih, pa pili koktele, drugi se bodo izkoriščali vsak dan, pa bodo leteli s padalom za čolnom, tretji bodo šli na neke že vnaprej plačane izlete in tako naprej. Vsak bo počel
bo porabil tisto, kar je hotel. In to je all inclusive. In približno tako potekajo tudi te cenovne zgodbe. Pri tem, ko imate svojo hišo, veste, vse plačujete sami, kupili ste sami, vse je vaša last. Ko greste na PES ali platforma za servis, plačujete po tem, kar boste porabili. Enako je s Synapsom. V Synapsu si najamete toliko delavcev, bom rekel, workerjev, veš, kakšna primerjava spet za tem, in pri Microsoft Fabricu pa najamete kapaciteto z določeno število procesorjev, ne, ki vam zdaj omogoča različno hitrost, se pravi vse funkcije z različno hitrostjo. In to je pravzaprav glavna zgodba bila, kaj je razlika med prejšnjimi storitvami in zdajšnjo storitvijo Fabrika. Tekom našega predavanja bomo dodali še tiste zelo pomembne stvari, poudarke, ki so pa kljub vsemu tehnično novosti ali pa kar je zraven ga, ampak zelo se bomo potrudili, da prav veliko tehničnih idej ne bomo plasirali, zato ker tam je veliko novih imen, pa se mi zdi, da za big picture to samo naredi eno veliko zmedo. Primož. Zelo dobro si to lepo nazoril, se mi zdi zelo plastično, si lažje predstavljamo, kaj to zares predstavlja. Ne? Je pa dostkrat tako, da pride neke novitete na trg, ne? Da je v bistvu veliko nekih težav z vzpostavitvijo storitve, veliko nekih korakov je treba v bistvu narediti, ne? Pa že zdaj sem bil v nekem Microsoftovem okolju, ne? Pa v bistvu še zmeram grem na Microsoft, recimo neko drugo rešitev, pa si rabo cel kup ur v bistvu potrošil za to, da si storitev lahko sploh vzpostavil. Neža, kako je s tem pri Fabriku? Lahko morda pokažeš, a je to kaj bolj simpel, a je to... Bom kar vzela zaslon in bomo kar konkretno odgovorili na tole vprašanje. Se pravi, za sam vklop storitve, ena izmed prvih zahtev je, da je Fabrik onemogočen na nivoju Power BI tenanta. Zato običajno že poskrbijo IT administratorji ali pa njim naročimo, da to tam poklukajo. Za nekoga, ki pa recimo že dela s Power BI-em, ki že ima ena poročila objavljena ali pa določene delovne prostore vzpostavljene, kako pa on pride do funkcionalnosti, ki jih Fabrik omogoča, se pravi, kako do tistega all-inclusive paketa, ki ga je Tomaž omenil, ne? Zdaj, ena ikonica, ki se nam pojavi tukaj le spodaj na levi strani v Power BI portalu, če na njo kliknemo, se nam razprejo vse te skupine storitev, ki smo jih videli na prejšnji prosojnici, ki se je Primož delil. In to vse je že združeno v ta Fabrik. Zdaj pa, če jaz želim nekaj od tega uporabiti v mojem delovnem prostoru, kaj moram zares narediti? Se pravi, če kar kreiramo recimo nov delovni prostor, pa bomo videli, kakšne opcije se nam pojavijo. Novi delovni prostor, pa bomo rekli demo webinar in zdaj tukaj le spodaj pod advanced, napredno, imamo možnost izbrati različne modele licenciranja. Med njimi trial za Fabrik, to je 60-dnevni brezplačni preizkus storitve, ali pa Fabrik Capacity, zato da pa ta možnost ni tako osivena kot pri meni, bi si pa morala recimo predhodno v Azure portalu odprt en Fabrik Capacity, na katerega bi se povezala, se pravi, tam bi tudi specificirala, koliko procesorske moči ima in tako naprej, ne? Ampak za osnovno testiranje je trial čist dovolj in izberemo apply. Ko se nam bo nov delovni prostor ustvaril in kdor je recimo že kaj delal s premium Power BI-em, pojavi se na delovnem prostoru enaka ikona, tale diamantek, ki označuje, da smo pa zdaj ustvarili Fabrik oziroma premium delovni prostor. In že tole zgleda v bistvu res dosti preprosto, ne? Ok, pa če gremo morda en step back, ne? Preden se zares odločiš za Fabrik, ne? Kdo so tiste ciljne skupine? Kdo bi po tvojem mnenju bil ta prav tip uporabnika za Fabrik?
Kdo je tisti, katerega tudi morda Microsoft le nekako najbolj tangira? Pravzaprav se Microsoft tukaj obrača k zelo raznolikim skupinam uporabnikov. S tem v bistvu naslavlja to, da zaposleni imajo različna znanja, različne preference in s to platformo v bistvu prihaja naproti tako nekomu, ki pozna PySpark, kot nekomu, ki uporablja recimo Power Query, SQL in tako naprej. Ne? Se pravi, na podlagi tega, katero znanje ti imaš, lahko izbereš tisto storitev, prek katere boš prišel do končnega cilja. Obenem pa seveda tudi končne uporabnike, vodje odločevalce in vse druge oddelke v podjetju, ki berejo poročila recimo v Power BI-ju. Okay. Morda lažje zdaj tudi malo razumeti, da je v bistvu zadeva zares zelo široka. Ne? Ok, pa gremo morda zdaj pogledati malo posamezne segmente. Ne? Tomaž, midva so se prejšnjič že dotaknila tem podatkovno skladišče, malo sva to primerjala z podatkovnimi jezeri, ne? Potem se omenjajo še jezerišča, ne? Nov izraz. Je pa dejansko ideja v ozadju, to se pravi, v podjetjih obstaja cel kup nekih nahajališč podatkov. Ne? Ali se nahajajo v nekih podatkovnih bazah, ali so že v podatkovnih skladiščih, imajo čisto posameznih nekih fajlih podatke. In to vse nekako med sabo povezovati je kar zahtevna naloga, v bistvu, če si v nekem IT-ju ali pa v nekih enotah, ki se ukvarjajo z podatki. Ne? Kako je s tem v Fabriku? Ali so kaj novega tle dejansko pač ponudili? A je kaj lažje? Ja, glej, nedvomno je tisto, kar sem rekel, kar je bilo začetka očem skrito. Saj lani se je potem pokazalo, je tudi ena stvar, ki se reče One Lake. To je po moje skrajšano pomeni, imamo data lake pa one. Dajmo to razumeti, obstaja en samo podatkovno jezero, eno samo mesto, na katerem se bodo podatki tega tenanta, najemnika storitve v Azure alias podjetja, reva temu reči, zbrali. In to je tisto, kar recimo moje kolegice, ko so nakratko, zadnjič sem z eno govoril, nakratko sem jim povedal, kako je pa z Fabrikom, mi je rekla, joj, samo da mi ne bo treba teh vseh čudnih in čudaških povezav in vseh pravic handlati, jaz sem tam najbolj nesrečna. Nikoli ne vem, kaj je treba komu dati, potem daš pa na koncu nekomu vsega preveč, ne? Zato da imaš te dostope, razne administratorske in podobne. Ne? One Lake pravzaprav to rešuje. Ideja, Neža je naštela, kdo so tisti uporabniki. Eni uporabniki smo mi, ne? Jaz se štejem pod stare mačke na SQL-u, warehouserje, ki uporabljamo SQL, Nežo štejem med generacijo, ki je skozi uporabljala oziroma ki ima preferira, tako kot Data Science, preferira Python, razne skriptice, jaz na SQL-u, ampak vsi te podatki, ki so združeni na One Lake-u, z vseh podatkov lahko bereš, prideš z različnimi tehnologijami. Ta One Lake je tako dober. Kako bi ga pa zdaj primerjal s čim, kar smo bili navajeni? To je neke vrste blob, malo razširjen blob, pojem blob storage, to se pravi neko mesto, kamor se vsi podatki odlagajo. Zdaj, a jaz moram zelo veliko vedeti o tem, kam se odlagajo te podatki? V principu niti ne. Imam pa seveda možnost, da lahko že svojega desktopa odlagam na ta One Lake. Se pravi, mečem neke svoje Excel, CSV-je, JSON-e, XML-je, KPN-ih pojmov sem naštel, ampak to so različne strukture, da to tek v neko odlagališče, ki se mu reče jezero. Kaj je pa zanimivo na tem jezeru? Noter boste našli tudi nove tabele. Se pravi, nenadoma boste videli, da se zgodijo razne tabele, razne transformacije in tam boste lahko odprli tako imenovane parquet file. Eni smo slišali že za te stvari, eni še nismo slišali. To je neka notranja struktura. Lepo prosim, v teh parquet file lahko jih odprete, ampak če res ne veste, kaj je noter, oziroma kako je s temi podatki, pol ne praskati, ker se boste zgubili, boste imeli uničene tabele. Ampak tehnologija, ki jo je Microsoft na tem področju uporabil v tem One Lake-u, je tehnologija, ki je poznana že iz odprtokodnih platform in to je dobro. Meni je to bilo res dobro.
kogarkoli se po eni strani vežemo na neko strukture, ki so nam poznane bile na SQL serverju, tega tukaj ni. Ja, zanimivo, ne? Mogoče razočaranje, pa jezo, ki sem doživel, ne? Je to, da dveh velikih storitev v Fabriku ni. Pa sem rekel, kaj? Ja, prva stvar je Azure Cosmos DB. Ne? Azure Cosmos DB je neka taka kozmična baza, ime samo pove, v kateri imamo lahko podatke raztrešene na milijonih koncih po svetu, z njo komunicirajo vsi te lokalne aplikacije, ampak ker glede na to, da jaz ne delam glih na 100 lokacijah po svetu ali pa kolokacijah, pa sploh manj ERP-ov, me to ni prav skrbelo. Druga stvar, ki me je pa pravzaprav tako malo prizadela, je pa, da SQL serverja ni v paketu Fabrika. SQL server je recimo v Synapse kot posebej v dveh oblikah, kot serverless ali pa dedicated, na Fabriku tega ni. Opozarjam, za obe stvari je vedno en if. Ne? Na vse podatke, ki so na voljo tukaj, lahko dostopamo tudi z SQL ukazi. Kompletno, se pravi, moje znanje nabiranja SQL-a in tako naprej, poznavanje teh relacijskih modelov in znanja, ki smo ga tukaj nabatili, vse to ostane. Dodala se je cel paket še drugih poizvedb, ki jih lahko naredite, se pravi, lahko dostopate s Pythonom, z vsemi drugimi. Ne. Samo SQL-a kot orodja ni. Na SQL se seveda lahko vedno preklopite. Noben problem ni, da se ne preklopim na SQL. Noben problem ni še nova tehnologija, ki se reče mirroring. Jaz se lahko preklopim na ta SQL, pa se nekako moja slika lokalno, se pravi, upravljam, kot da bi imel SQL v svojem sistemu. Enako velja tudi za Cosmos DB. To so stvari, ki prihajajo, se pravi, več bomo tudi mogoče povedali, ko bomo še dodatne prednosti postavili. Ne? Je pomembno, da se temu v bistvu da kakorkoli noter nekako približati oziroma rešiti tudi na en izmed načinov. Ne? Velja pa mogoče tukaj omeniti tudi, da marsikatera reč je še preview in se reči še nadgrajujejo, dodatne funkcionalnosti prihajajo. Recimo, ena zanimiva reč je tudi ta koncept, če nekaj že je v cloudu, zakaj bi jaz to kopiral? Jaz se lahko na to samo skličem. Se pravi, če se podatki v enem oblaku že nahajajo, pa tudi ne nujno Microsoftovem, se lahko jaz skličem na tisti oblak, recimo v Amazonu, v S3 storageu, jaz lahko samo referenco tja ustvarim, pa pridem do teh podatkov bolj direktno, brez da se kopije recimo ustvarjajo. To mogoče kot zanimivost. In napovedujejo, da se bomo lahko povezvali tudi na Google Cloud in tako naprej, v kratkem. Tudi na Oracle, da ne bomo. Ja, širitve ne bi bile velike. Morda ena zanimivost, Neža, ti si se kar srečala na nekaj primerih v bistvu z Fabrikom, pa ker si zdaj omenjala, da so še kakšne stvari, bom sicer drugače povedal, pač pod izgradnjo, izkušnja, kakšna je bila morda z uporabo teh stvari? Je vse delovalo tako, kot bi pričakovala, ali so bili še kakšna kovcanja tukaj prisotna? Ja, mogoče tako na začetku kakšna reč ni delovala čisto tako, kot bi človek pričakoval, recimo kakšen autosave, se pravi avtomatično shranjevanje kakšnih skript, pa če sva recimo dva razvijalca vzporedno delala na eni rešitvi, a se je sploh shranilo kaj takšnega, ali pa recimo sinhronizacija za verzionizacijo kode, se pravi z Gitom, recimo imaš še ta vtičnik majčken težav, če želiš odpreti novo vejo razvoja, nov branch, pa potem nazaj pridati na produkcijsko vejo, ali pa mogoče tudi kakšna funkcionalnost, za katero sem pričakovala, da bo delovala hitro. O prvem poskusu ni delovala hitro, ampak potem recimo čez par dni so bile pa že performance takšne, kot bi jih pričakoval. Mogoče kot, da nismo dobili tiste največje moči za izračunavati, ko smo komaj začeli, pa so pa videli, da nekaj počnemo, so nam pa dali tisto procesorsko moč, da so podatki hitro
prišli ali pa se preračunali. Ok, super, hvala No, ti za to. tukaj bi ti še to rekel, ne? Jaz sem eno tehničen članek gledal, oziroma enega, kako je z podporo hardversko temu rešitvam. Ne? Pač navežem se na Nežino, nimamo vse moči na voljo in tako dalje. Za hardware, ja, prvič, še enkrat, to je all-inclusive paket, pri katerem nimamo vpliva, na katerem hardwareu bo tekel. Mi ne najamemo nekega platforme, najamemo storitev. To je prvo, se zavedamo. Optimizacija, kako so te stvari, kje bo to teklo, ok, zberemo si cloud, se pravi Evropa, Zahodna Evropa ali pa Severna Evropa ponavadi, kakorkoli želimo, ne, pa ste tudi cene so temu primerne, ne, včasih se malo varirajo cene, o cenah več kasneje, ne. Zdaj, in kaj pa je tista hardverska platforma? Človek, ki poskrbi samo za to, da bodo hardverska platforma prava, je rekel, da uporabljajo za to tehnologijo najnovejše Intel V5 procesore, generacija za te stvari, ki je optimizirana na RAM, za razliko od recimo Synapsa, kjer se uporablja V3. Ta razlika med obema naj bila 77% hitrejša, po nekih meritvah, kaj to zdaj pomeni, se veste, ko s temi testi, nekaj pač dela toliko hitrejše, ampak ne, Primož, poanta je, da hardware tukaj je sicer precej močnejši in precej hitrejši, je pa odvisen od Microsofta, ki to dodeljuje, ne več od nas. To mislim, da je tudi ena večjih prednosti, ne? To se pravi, uporabnik, naročnik se s tem dejansko ne rabi več ukvarjati. Ne? Potrebuje zakupiti pač kakšno moč potrebuje, ga pa ne zanima v zadju zdaj, ali up-to-date s hardwareom ali ni, kaj se tam zares dogaja. Ne? Ja, to je res, ampak včasih smo imeli pa privilegij, da smo vedeli, kaj se dogaja. Veš, kako je? Ne nam to imati iz IT-ja, ne, halo. Mi smo bili tisti, da smo to želeli imeti pod svojo komando. Mehano. Ok, morda je nekako tudi večina naših današnjih poslušalcev, gledalcev, vsem bolj v stiku z Power BI-om, ne, se ukvarjajo z vizualizacijami svojih podatkov. In ok, morda bodo zdaj zaznali, da je nekako priložno, da bi pa šli tudi nekako v Fabric. Ne? Kako je z migracijo, Neža? A je to zdaj v bistvu spet nek cel kup preprek, da to dejansko lahko izvedem, ali je tudi to nekako Microsoft poskrbel, da je pa tokrat morda zadeva malo bolj smutno? Ja, pravzaprav z vidika uporabe Power BI-ja in potem recimo širitve na dodatne funkcionalnosti, ne, recimo za obstoječe delovne prostore, ne, prej smo novega ustvarjali, ampak za enega obstoječega, kjer že je Power BI vsebina, mi lahko recimo samo upgrade, se pravi posodobitev na Fabric naredimo, pa te dodatne funkcionalnosti že imamo. Lahko pa tudi ostanemo pri obstoječi rabi, se pravi samo Power BI funkcionalnosti, takšne kot so do zdaj, ne, se pravi ni nujno, da v Fabric gremo, če se za to odločimo, pa so na voljo še druge možnosti za čiščenje, transformacije podatkov, za raziskovanje podatkov, za pripravljati recimo modele strojnega učenja in tako naprej. Ok, ja, no, morda tle nadaljujejo, ne? Nekako se obljublja cel kup nekih izboljšav dejansko tudi za Power BI, ne? To se pravi, da bo že Power BI sam pridobil na uporabnosti in bo zaradi tega, ne vem, morda hitrejši, morda učinkovitejši, bodo zaposleni v bistvu hitreje prišli do nekih uvidov na podatkih. Lahko morda ta del malo tudi predstaviš. A so tle kakšni napredki? No? Ja, Primož, omenil si učinkovitost, ne? Če mogoče kar premakneš na naslednjo prosojnico. Tukaj nam Fabric obljublja celo neke vrste popolnost, ne? To je prav shema vzeta iz Microsoftove dokumentacije. Pa da mogoče povemo majčkeno več o tem. Ne? S Power BI-jem smo se mi do sedaj na podatke večinoma povezovali na dva načina. Eno teh načinov je viden na sredini sheme, import, uvoz podatkov. Ne? Kaj se je takrat zgodilo? Podatki so se dejansko kopirali
In na ta način je potem Power BI poročilo delovalo hitro, ampak te osvežitve niso bile tako pogoste, ne? Se pravi, recimo s kakšno pro licenco smo lahko osveževali največ 8krat na dan. Se pravi, smo vedno prišli do nekih zakasnitev. Ne? Potem druga možnost povezave je bila pa direct query, prek katere smo te zakasnitve sicer odpravili, smo prišli bližje realnemu času, ampak so bile pa te poizvedbe počasnejše. Zdaj s Fabricom pa prihaja možnost povezovanja prek Direct Lake-a. To je pa v bistvu tale spoden del sheme, kjer pravijo perfect. Zdaj zakaj? Ne? Ker se brez kopiranja podatkov povezujemo na te osnovne tabele znotraj OneLake oziroma na te osnovne podatke, ki v Fabriku živijo. Ne? Zdaj, če bi mi kar konkretno mogoče tole pogledali, ne? Kako pa tako povezavo sploh ustvariti. Zdaj, lahko bi jo ustvarjali s Power BI desktopa, ampak bomo delali za tale demo primer kar online. Pa bom jaz vzela zaslon. Jaz se sedaj nahajam v Fabrikovem delovnem prostoru in se bom skušala s to direktno povezavo povezati na en lakehouse, na en testen. Zdaj v tem lakehouseu, jaz ne bom prav tega lakehousea, se pravi jezerišča odprla, ampak bom odprla kar semantični model, ki je pripravljen v tem jezerišču. Se pravi, v tem modelu so že neke tabele, pa so med sabo povezane v model. Ok, tole odprem in zdaj se mi ponudi možnost zgoraj Explore this data, ali pa tudi tukaj na vrhu, ne? Se pravi, isti gumb, jaz sem na drugem mestu, pa bom odprla spustni meni in tukaj mi že sam vmesnik ponudi, da avtomatično kreiram poročilo ali pa ustvarim prazno poročilo na teh podatkih, kjer bom sama neke vizualizacijske objekte dodala. Pa bomo za potrebe te predstavitve kar rekli, naj on avtomatično kreira poročilo, pa naj že ustvarja ene vizualizacije na podlagi podatkov, ki v modelu so. Potem bi pa mi lahko nadaljevali z urejanjem in preoblikovanjem teh vizualizacij ali pa recimo ustvarjali novo stran poročila in zgradili poročilo čist na novo. In že pravi, da je moje poročilo pripravljeno, majčkeno še počakamo, da se pokaže. Neža, v bistvu tudi to zelo smutno, evo spet bom uporabil en angleški izraz, ampak tekoče vse skupaj, pa zelo hitro deluje, no? Ja, sicer čar tega, da imam pokazati, da je razen zdajle, ne pravi, da je ready, ampak noče. Bomo še enkrat poskusili. Lahko tudi rečemo save. Report, test, pa bomo videli, če ga bomo potem pa tako lahko odprli. Evo ga. Zdaj pa je, ne? Se pravi, on je že pripravil neke analize, potem se pa lahko odločim, ali s tem nadaljujem, ali čisto po svoje. Okay. In to je direktno vezano na podatkovno jezero v Fabriku. Pravi, brez nekih zakasnitev in deluje hitro. Super. Tomaž, kaj pa, ok, zdaj smo nekaj malega slišali o Power BI-ju, ne? Kaj pa ostala v bistvu orodja, katera smo že pa, če ste zdaj poznali, recimo Synapse, konec koncev Data Factory si že prej omenil tudi. Kako je pa s tem znotraj Fabrika? Glej, tako je, ne. Jaz sem en projekt, pa še 2, delal na Synapsu. Pač različna tipa teh 2 projektov sta bila, ampak ko sem prišel na Fabrik, sem se počutil zelo domače. Vse stvari, ki sem jih bil navajen, vse flove, pipeline, vse te stvari sem našel. Tisti, ki ste navajeni na Data Factory, pa orodja, ki so tam povezane s Sparkom, vse to najdemo tukaj. Tukaj niso naredili pravzaprav nobene velike revolucije, ne, to slišati zdaj slabo, ne, to je dobro. Zakaj je to dobro? Zaradi tega, ker
sem se ponovno znašel v istem znanem okolju in moje delo ni bilo tukaj ogroženo, se pravi znanje, ki sem ga pridobil, sem ga lahko samo naprej uporabljal. In so tudi poimenovali te zgodbe in tudi govoriš o Synapse Data Warehouse in podobni real-time analyticsu. Vse to je skrito pod ta Fabric, vendar zdaj je nekoliko drugače. Pri testnem okolju, ko sem prvič Synapse postavljal, sem seveda imel naletel na klasične težave, se pravi, ko neki flow narediš, potrebuješ vsaj minimalno število workerjev, potem si pa malo, tako rečeš, zdaj pa bom malo šparal, ne, glede na to, da imam samo testno licenco za nekih, koliko je, 150 € ali 110 nekaj takih. Bom poskušal znotraj tega postaviti in potem vsak dan, ko testiraš, se ta številka kar manjšuje. No, to je tudi razlika. Tukaj se v Fabricu pač vzameš capacity, ki ga lahko štartaš in potem glede na minute teka, ne glede na njegovo obremenitev, seveda sposobnosti so različne, žge dol te stvari. No. Je pa fino to, še enkrat, ker imaš vse, kar si bil navajen v Synapsu, tudi v Fabricu. Dejansko pod istim dežnikom, ne? Verjetno so se tudi naši poslušalci, gledalci v bistvu srečali z povezovanjem različnih okolij, pa si imel podatkovno skladišče, pa potem Power BI za vizualizacijo, vmes si mogel pa neke skriptice v Pythonu napisati in to vse skupaj med sabo povezovati je bilo včasih kar tako, si mogel imeti kar nekaj znanja. A se tem kaj spremeni, to se pravi z uvedbo Fabrica? Je kaj drugače? Si kaj hitrejši, učinkovitejši, agilnejši? Neža, morda ti? Lahko. Bom mogoče kar en konkreten primer povedala. Ne? Recimo, da imamo enega junior Python programerja, ki še ne zna tako zelo dobro programirati. Ne? Fabric recimo tukaj ponuja opcijo, prek katere lahko ti prek določenih klikov očistaš podatke, recimo podobno kot v kakšnem Power Queryju, v nekem takem mogoče domačem umestniku za nekoga, ki pa pozna tudi nekaj Excela ali pa Power BI-ja in te tvoje klike v realnem času sproti pretvarja v Pythonovo kodo. Se pravi, si lahko kot nekdo, ki začenja, tudi dosti hitrejši prek neke tehnologije znotraj Fabrica. Ne? Če še dodam, Primož, mogoče, ja, vse se da klik, vse je na klik. Tudi projekt recimo iz Mondeja, podatke vleč dol, ki je nek tak poseben vir, je vse na klik. Ne. V drugi implementaciji tega se je pa skazalo, da je problem, ko kaj popravljaš. Ne. Ko si pa enkrat želiš malo spremeniti, pa ko se vir spremeni, primer je bil ta Monday. Monday je neko orodje, tako rekel, Excel v spletu, ki ga uporabljamo pri nas recimo za delovne naloge in za vse take stvari. Monday.com. Ne smem reklame delati, pardon. Ampak kot primer vira sem navedel. Ne. Prvo sem res vse naklikal, ker me je res zanimalo, kako vse naklipa. Ne. Naslednjo fazo, ko so spremenili interfejs, se pravi vmesnik, kako dobivam prek ta API klice dol, smo pa poskušali s kolegom to zdaj malo popraviti. Paradigma se je tam bistveno spremenila z nekimi klici, ne, smo vse pa v končni fazi potem Neža rekla, ne, stran, ne, dajmo to napisati v Pythonu in takrat za popravke je pravzaprav Python super. Se pravi, če razdelimo, jaz bi tako razdelil za enostavne stvari, klikaš, ne, pa za začetek za komplicirane pa uporabiš kodo. No in lepota tega rešitve, ne, je v tem, da lahko uporabiš oba enakovredno, zamenjuješ jih, ne, eno z drugim in greš ko se model širi, ker vedno računajte, model se širi. Če se model ne širi, smo nekaj zgrešili. Ne. Okay. Dobro, če gremo še na naslednja 3 področja, jih na kratko morda omeniti, no? Se mi zdi, da so tudi tukaj neke novosti, ne? In vemo, da gremo čedalje bolj, to se pravi trendi v BI-ju se usmerjajo v smer poslovne umetne inteligence, ne? Pa predhodnik tega je bil machine learning, to se pravi strojno učenje, ne? Neža, a tudi Fabric na tem področju nudi kakšne ugodnosti? Je tukaj kaj novega?
Ja, v bistvu že prej na začetku, ko smo gledali te skupine storitev, ne, imamo prav posebej eno, ki se reče data science. Ne, in če recimo se posebej vanjo spustimo, vidimo, da imamo znotraj neke vnaprej pripravljene machine learning modele, ki jih lahko uporabimo. Imamo tudi veliko enih vzorcev, prek katerih se lahko učimo, pogledamo, kako so ti modeli zgrajeni. Mogoče je tudi lažje med seboj posamezne modele primerjati, ali pa ko delamo modifikacije na enem modelu strojnega učenja, pa vidimo, da ne vem, smo bili 3 modele prej bolj točni z napovedmi, se zelo enostavno vrnemo na tisti model nazaj, pa rečemo, ne pa zdaj ta bo tisti produkcijski, ki ga mi uporabljamo. Tako da. To se ne dobimo v bistvu torej samo orodje, ampak dejansko dobimo tudi neko znanje s tem, ne? Nekaj, kar je bilo preizkušenega, kar je nekje delovalo, v bistvu se zdaj to daje na uporabo širšim množicam, ne? Tako, ne. Lahko recimo za prvo napovedovanje kakšne prodaje že vzamemo nek sales forecasting model, pa potem preizkusimo, ne, a na naših podatkih tudi deluje, pa če ne, pa na nekem drugem potem nadaljujemo. Ok. Če gremo potem na drugo področje, ne, se pravi umetne inteligence, nekako, kakor sem zaznal, bo Fabric oziroma Microsoft kar pogojeval Fabric kot osnovo, da v bistvu bo sploh lahko uporabljal določene funkcionalnosti umetne inteligence, ne. Tomaž, kakšna je tvoja izkušnja, no? Zdaj, veliko se v bistvu govori tudi o Copilotu. Copilot je v bistvu naš sogovornik, ne, ki nam bo dejansko lahko pomagal znotraj Fabrika generirati poročila ali pa neke poizvedbe. Dejansko se boš tako kot s ChatGPT-jem se lahko pogovarja z njimi in ti ono v bistvu nazaj odgovarja, ne. Kakšna je tvoja izkušnja, morda pogled, in ali opažaš kakšne pasti to vrstne uporabe, ker nekako se morda že kar omenja, vse pa v bistvu, zdaj bo pa že vse Copilot sam naredil, ne, evo, če sem čist neposreden. A je temu res tako, no? Glej, tukaj je vedno sta dva vidika, ne. Po eni strani želimo umetno inteligenco spraševati najbolj čudne stvari oziroma najbolj intimne stvari, po drugi strani se pa vsi bojimo dati podatke, ne. To je prvi paradoks, ki se pojavi, ne. Zdaj, super je bilo ChatGPT, povejte meni, kakšna bo bilanca mojega podjetja, ne, ampak ob tem ne smeš gledati mojih podatkov, ne. To je tak paradoks, na kratko povedano, ne. Enako velja z temi modeli, ki so spravljeni pri nas v razne zgodbe. Vsak od nas programerjev, ne, ali pa analitikov ima neko svojo pogled, ok, vsi uporabljamo dimenzije pa metrike, ne, se pravi šifrante versus podatke, če poenostavljeno povem, ampak vsak nekako svoje imena postavlja. Zdaj, če gledate demo uporabe pilota so fenomenalni, ne. On je prišel, nekaj povedal, par stvari in potem mu že predlagal. V nekem tekstu je rekel, kaj pa bi ti predlagal za ena poročila, pa daj, kako se bo pa ta zadeva takole obnašala, pa mu je on razložil vrhunsko, ne. En del tega demota ste videli prej, ker je že naredila, ne, se končni pazi poročila iz nekega vira, so tudi prej gor padle, to je bil tudi en AI, ne. Saj to ni bilo kar nekaj, to pač padli, on je zrealiziral. Po drugi strani pa gledate, iščeš po spletu razne primere, fantje so to testirali na svojih podatkih, ne, in se seveda izkaže, da ni pravzaprav tako zlato, ni vse zlato, kar se sveti, ne, če ni model takšen, da bi ga on razumel, kar je normalno. Razume pa tiste modele, ki so bili nekje publicirani, ki so bili postavljeni. In če te modele, če zdaj mi delamo res v skladu s standardi in uporabljamo vse sinonime in vse možnosti pomoči, da opišemo naše podatke, potem bodo rezultati tudi pravi. Naj pa poudarim še, obstaja cela možnost, da vi ChatGPT model implementirate na svoje strežnike, samo in rečete, potem bo gledal samo z vašimi podatki in bo on na osnovi vaših podatkov te stvari napovedoval.
Samo računajte, eno demo sem bil na eni delavnici oziroma neki predstavitvi, kjer je človek rekel, ja, zdaj smo pa malo skrajšali, zdaj pa postavitev tazga okolja ne traja več 2 meseca ali 3 mesece, ampak traja malo manj, ne. Traja samo mesec pa pol. Ne. In tudi stroški so temu primerni. To je pravzaprav primerno za velike. Bo pomagal, je dobra stvar, vendar nekatere stvari smo bili v Power BI že navajeni, ne. Mi smo bili navajeni na tehnologijo, ki se je rekla Q&A, in to je pravzaprav dodatek te Q&A tehnologije, ki jo, ne vem, pol malo komentarja Neže, zakaj nismo niti uporabljali, oziroma zakaj je ven padla, ne. Ena stvar, ki pa se je po moje prijela, za katero pa ne vemo kako, ne, ko govorimo o tej zadnji stopni, kot all inclusive services, ne, naj bi AI od zadaj skrbel za to, da so podatki v teh delta parquet filih, to je neka struktura, ki je splošno poznana, da parquet fili, bili tako zloženi, da bo dostop do njih čim hitrejši. Se pravi, naj ne bi se mi, programerji, tako kot smo bili navajeni, ukvarjati v SQL serverju, update statistics, indekse postavljati, hinte postavljati, ne. Nekaj tega bo verjetno ostalo. Kakšni hinte, jaz mislim, da bomo imeli še, kaj ne on poskrbi, ampak v principu zostala pa ne bi tretja stvar, za katero je bila to skrbi AI. No, zdaj pa mogoče Neža izziv tvoj pogled na Q&A, ne? Ja, v bistvu pravzaprav ne, kar se je zgodilo, je, da se je ta Q&A bolj kot ne sem preimenoval v Copilota. Se pravi bolj preimenovanje kot sprememba funkcionalnosti. Je pa tukaj tako, da ta Q&A se v resnici ni preveč prijel, zato ker ko si mu ti napisal, ne vem, lahko v angleščini, ne, kakšna je bila prodaja v nekem obdobju, si moral zelo specifično povedati, v katerem stolpcu, v kateri tabeli se nahaja podatek o prodaji. Če nisi tega čistočno napisal, je ven lahko padel zelo kakšen nepredvidljiv odgovor ali pa je rekel, da ne more ničesar prikazati, ne. Tudi to zdaj se pojavlja recimo tudi pri Copilotu, ne. Se pravi, če beremo vse omejitve, pa kaj treba premisliti, ko Copilota uporabimo, ne, tudi to rečejo. Ne. Rezultati, ki jih vrne, so lahko zelo netočni, zato morate vedno imeti pravo mero dvoma, katere rezultate interpretirate. Se pa da recimo to komunikacijo izboljšati, recimo če se za vse stolpce metrike pripravi tudi sinonime, se pravi, da prodajo nekako uparimo s sinonimom vrednost prodaje, sales in tako naprej, še z vsemi drugimi. Mapiranje narediti, pa da so pol izrazoslovja uporabnikom bliže, ne. V resnici je en tak velik slovar. Ja. Iz katerega pa model lahko bere. Ja, zdi se, da vsem bomo še rabili nekako nas ljudi, ne. Vse sam stroj še ne bo znal narediti, ne, in bo pač potrebno nekaj znanja, ne. Ok, fajn. Nekako se mi zdi, da v zadnjem obdobju je največji trend tudi na real-time podatkih, ne. Sprav, kaj to pomeni, da v bistvu imaš vse, kar se zgodi v nekem transakcijskem modelu, takoj tudi na voljo v analitiki in se ti to odraža in konec koncev na način, da prije stranka na nek šalter, kupi neko storitev in že naslednjo sekundo veš, da je to vzela in ji že lahko ponudiš tudi konec koncev nek popust, ne. Tomaž, kako je s Fabricom na tem področju? A ponuja kakšne piškotke? No, Fabric je pobral Kusto, se pravi neko rešitev, ki je že obstajala na tem področju, se pravi za podatkovne tokove. Podatkovni tokovi so precej drugačna zgodba od klasične warehouserske zgodbe, se pravi, ko gledamo zelo natančne podatke za dolgo časovno obdobje, tukaj hočemo imeti natančne podatke za kratek pregled, ne. Mene, če imam jaz nek strenzor, ki mi meri vibracije na stroju ali pa temperaturo stroja, zanima zdajle, kaj se zgodi. In če hočem
uporabiti nad to zgodbo še umetno inteligenco, želim, da mi on nek trend, ki prihaja iz mojega stroja, iz nekih mojih enostavnih senzorjev, to umetna inteligenca zazna in če recimo, da so še temperatura, pa vibracije, pa tako naprej, pove, daj ukini, tole ne gre v pravo smer, prišlo bo prehitro do remonta. Ne. Klasična zgodba je bila vedno strojnih, mislim, da je bil še da je bil Milan Vidmar, ki je to prijavil pri strojih, ne, da če eno stopinjo nad delovno temperaturo se stroj segreje, je vse življenjska doba stroja zmanjša za polovico. Ne. In nihče od nas si ne želi, da bi take stvari se dogajale, zato je ta zgodba. To načeloma je področje, ki ga pokrivajo tudi MES sistemi. Ne. MES sistemi, razni dinamični strežniki to pobirajo. Seveda je pa tako, včasih je bilo tako, da si najprej kupil stroje, pa si pa senzorje nabutal gor na te mašine, ne, zdaj se pa včasih dogaja obrnjeno. Ne. Pridejo vsi stroji, ki imajo vsi neke svoje senzorje. Ne. In to tako zgodbo vseh teh različnih virov je treba povezati. In jaz mislim, da je ta način tukaj preko teh umestnikov, ki so na voljo v Fabriku, prava stvar. Ne. Za vse, ki se pa radi igramo, je pa to tudi možno, da doma zmerite ali pa v službi CO2, pa najavite, kdaj bo kdo okno odprl, pa kakšne take stvari. Ne. In to še mogoče joke je pa naredite iz tega, da potem še pove na produktivnost po naših delovnih nalogih. Ne. To je pa zadnja zgodba. V bistvu, prej smo že omenili eno funkcionalnost data aktivatorja, pa bomo samo hitro omenili v bistvu na to, kar si zdaj v bistvu povedal. Ne. Lahko v bistvu narediš flove še v zadju, ne. Spravi, meriš recimo neko temperaturo, ne vem, določene skrinje v trgovini, ko pade preveč, ne, lahko v bistvu ali pridejo neki notification ljudem, ki morajo zdaj tam, ne vem, zapreti morda vrata, ne, ali pa že dejansko neke avtomatizirane aktivnosti, ki sledijo temu, in to je tudi ena izmed funkcionalnosti, ki jo v bistvu omogoča Fabrik. Tukaj samo predem bi samo eno super istočnico si postavil razliko med nekaj, kar mi programiramo, in nekaj, kar naredi umetna inteligenca. Ne. Mogoče je super primer, ker včasih ne vemo, kaj ne bi poslovna inteligenca naredila. Ne. Kdaj je poslovna inteligenca bo sama v narekovaju statistično delavo ugotovila, kaj je treba narediti, oziroma da se skrivno nekaj dogaja. Ne. To, kar bomo pa zdaj narekli, kar smo prej rekli z drugimi orodji, ne, pa mi sprogramiramo, rečemo, threshold je, se pravi, ni več -7 v skrinji, ampak je -5 in dajmo akcijo. Ne. No, sam zato sem mislim, res jim prinesel tak super primer. Ja, super. Ok, te teme bi se morda dotaknili, ki se zdi zelo pomembna. Neža, nam boš na hitro sem pokazala v bistvu, kako zadeve izgledajo, in gre pa v bistvu za upravljanje se pravi varnosti, ne, in pa nasploh pač upravljanje s podatki kot takimi, to se pravi ta governance, no, če ga tako pač poimenujem spet z enim angleškim lepim slovenskim izrazom, ne. A nam pokažeš v bistvu, kako preprosto je to znotraj Fabrika? Ja, se pravi, marsikdo je že slišal za združeno platformo, ki se reče Microsoft Purview, ki je bila na voljo že pred Fabrikom, in se je prek nje delalo razne podatkovne kataloge in neko celostno upravljanje s podatki, zaščita pred izgubo podatkov in neke druge mogoče zakonodajne zadeve, ne, kakšen GDPR, občutljivost podatkov, in tako so se lahko implementirale znotraj. No, s Fabrikom pa že dobimo tudi tale Purview Hub. Bom kar na njega klikala. Zdaj sem tukaj videla malo več, ker sem Power BI admin, medtem ko vsak uporabnik Power BI-ja, pa če tole klikne, dobi v bistvu pregled nad podatki, katerih lastnik je oziroma jih lahko vidi. Kar mi Fabrik v tem hubu že generira, so določena poročila, ki so vsebovana v Fabrik Capacity-ju oziroma znotraj celotnega Power BI tenanta. Ne. Tako po vsebini, kaj imamo, warehouse, likehouse, poročila, podatkovne sete in tako naprej, pa tudi recimo po občutljivosti. Okay, pa lahko tudi odprem še po reportu, ki bo malo več kazalo. Se pravi, ustvari se kar nekaj
strani poročila, kjer lahko pregledujemo, kaj vse imamo in kakšnega tipa ta vsebina recimo je, kdo je najbolj aktiven ustvarjalec vsebine in tako naprej. Ne? Okay. In to je v bistvu vstopna točka za potem graditi naprej na Purview portalu celostno. Ne? Ja, meni se zdi v bistvu to zelo tako preprosto, no? Sploh za nekoga, kar rabi upravljati s temi stvarmi. Ne? Res, kot si pokazala, par klikov in dobi zelo veliko nekih uvidov, ne? Kje v bistvu stvari so na podatkovni organizaciji. Ne? Ampak ne smemo spustiti, imamo veliko tem drugače za obdelati, ampak eno pa mislim, da se moramo dotakniti, ne? In sicer licenciranje in stroški. Videli smo veliko nekih funkcionalnosti, ki jih omogoča, zdi se pa, da bo zadeva zelo draga. Tomaž, je to res? Ja, veš, kako je, isto, kaj si štel. Če to šteješ od nič, potem je zelo draga, če pa šteješ neke svoje strežniške kapacitete, ki jih moraš razviti in postavljati, potem pa cena ni več tako sprejemljiva. Vhodna številka je 152 evrov na mesec, če rezerviraš za 1 leto naprej kapacitete. To je najmanj, se pravi 2 capacity unita. F64 smo pa napisali te 4800, ne, ali 8000, kakor hočeš imeti, smo pa zato označili, ker od tega trenutka naprej pa ne potrebuješ več Power BI licenc. To je pa enako, kot je zdaj, če najameš premium capacity Power BI. Ne. Tem, da tukaj dobiš še vse dodatno od Fabrika. Tako je, ja. Plus copilota. All inclusive, ne? Jaz sem hotel reči, da pri ostalih, pri nižjih moraš še dokupiti licence zraven, da tisto ceno, ki je tukaj napisana, ni, od tukaj naprej pa all inclusive. Ne. Jaz bi si želel delati kje, ker bomo imeli 2048 capacity unitov, to je ok, ampak očitno, ne vem, če je v Sloveniji kakšna trenutno taka potreba na takšnem case-u. Morda sem za ponazoritev, to se pravi več unitov, kaj to pomeni? Hitrejše delovanje in... Preprosto rečeno tako, ja. Da ne bova vstopala, kaj ti uniti pomeni. Okay. Krat 2 se večajo kapacitete. Okay. Tako. Tako kot sem rekel, ja, čas leti, ne, in smo v bistvu že čist pred koncem, pa morda res kaj za sabo vzeti za nekoga, ki je v bistvu pa zdaj poslušal, ne. Tomaž, če bi bil nek odločevalc, pa bi se mogel odločati, kaj bi ti bile morda pomembne stvari Prva stopna je nedvomno, to je 23. leta, 24 še ni prišel ven, jaz ga še nisem našel, Gartnerjev Opinion Maker čarobni kvadrant, kjer kaže, desno zgoraj so tisti, ki so in vodilni in vizionarji na tem področju, in Microsoft je. V tem primeru je ta tehnologija očitno ocenjena od nekih zunanjih revizorjev kot zelo dobra, se pravi, to je vredno zaupanja. Naslednja stvar, če vrneš, Fabric za moje pojmovanje, če smo slišali, ponuja integrirano okolje, vse je povezano. To je druga zelo pomembna stvar. Tretja stvar je nedvomno celovit nabor storitev. Se pravi, kljub vsemu, da sem rekel, da manjka nek SQL server, ne manjkajo funkcionalnosti SQL serverja. Ne to narobe razumeti. Se pravi, vse, kar imamo za scientista, za kogarkoli že, imamo tukaj. Uvajamo tako imenovano paradigmo Fabrika, samopostrežno analitiko. Se pravi, tudi vsi v podjetju, ki imajo pravice do podatkov, ne bi imeli možnost samopostrežbe dobiti podatke. Arhitektura je interoperabilna in podprta in seveda, zaenkrat bom rekel, da je seveda ekosistem močan, podpora. Microsoft je poznan po tem, da ima podporo communityja. Na internetu boste našli zmeraj več teh raznih prispevkov, Guy, Necube in tako naprej. Vsi so tam in te stvari so zelo, zelo pomembne za moj pogled, kako implementiraš rešitev. Okay. Že prej smo se sicer dotaknili že ciljnih skupin, zato bi tebe bolj vprašal, kaj pa tebi znotraj Fabrika najbolj uporabno? Zdaj, če povem, to je zelo težko vprašanje, ampak če povem svoje čisto osebno mnenje, je to, da lahko ves čas preklapljam med tem, ali bom nekaj počela v Pythonu, ali bom to mogoče naredila prek nekega pipelina. Se pravi, da vedno lahko najdem en način,
ki je najlažji za implementacijo, ne? Ali pa da vzamem en vtičnik za kopiranje, ki bo to naredil v trenutku, namesto da jaz pišem neko dolgo kodo, pa se sprašujem, kako naj vnesem parametre, da se bom povezala recimo na neke zunanje podatke. Okay. A bi morda želela še kaj izpostaviti iz teh skupin uporabnikov, še kaj za nekega odločevalca? V bistvu to sem povedala že prej, ne? Okay. To, da ta platforma opolnomoča posameznika glede na znanje, ki ga ima, zato da lahko naredi in pripravi maksimalno, da res pride do nekih uvidov iz podatkov, do nekih informacij, na podlagi katerih se lahko naprej odloči, to je sigurno bonus. Super. Okay. Okay. Dobro, če nekako še pogledamo, zaokrožimo, za katere organizacije je Fabric primeren, ne? Se pravi, za neke organizacije, ki imajo zelo kompleksne podatkovne okolja, ne? Veliko različnih nahajališč, pa imajo še silosne ovire, ne? In s tem povezano, ne? Se pravi, če želite uvesti nekako arhitekturo podatkovne mreže in potem seveda Fabric omogoča veliko decentralizacijo in pa več samopostrežbe, ne? Če temu tako rečemo, uporabnikom je več zadev dostopnih, seveda odvisno od tega, koliko jim dovolimo, preko pač portala, tudi, ki ga je recimo Neža prej omenila, ne? Morda pa malo manj primeren za res te manjše organizacije z nekimi omejenimi potrebami po podatkih, ali pa tistim, ki imajo že močno vpete pač neke druge rešitve, če ne želite konsolidirati, pa si brez veze, da se še ta stvar zraven integrira, ne? Ok. Tako, nekako smo zaokrožili vsebinski del današnjega webinarja. Upam, da vam je bilo všeč. Jaz bi vas ponovno samo spomnil na dve vsebini in ena sicer je ESG poročanje. Če želite kakšno pomoč na tem področju, v našem podjetju smo to tudi nekako naslovili. Imamo neke rešitve, tako da vam lahko pomagamo. Potem ta drugo področje je Google Analitika, kot taka se ukinja. In tudi na tem področju imamo neke rešitve za vas. Je pa morda pomembna napoved naslednjega webinarja, kjer bo Tomaž v bistvu več pokazal konkretnih primerov, ne, bo malo več klikanja, malo več tehničnih prikazov delovanja te rešitve, ne. In pa potem aprila imamo ponovno Power BI oziroma BI zajtrk, kjer zadeve morda čisto od začetka pokažemo, kako se Power BI uporablja. In pa seveda vse skozi se lahko prijavljate na naše BI akademije 1 oziroma 2. Termini so objavljeni na naši spletni strani. Ena novost, katera se je pojavila, verjetno vam je večina stvari že poznanih v naši video knjižnici, pa vendar, izdali smo prvi podcast, ki se imenuje Bina rumeni stol. Z nami je bila Aleša Mižigoj, direktorica podjetja Medex. Mislim, da je bil zelo uporaben pogovor, no, če temu tako rečem, in zanimiv. Je pa posnet v bistvu že tudi nov del podcasta, se še pripravlja, pa ne bo zaenkrat še malo skrivnost točno, kaj bo sledilo. Na tem področju zagotovo bomo aktivni. Seveda, če si želite na support na področju Fabrica, kontaktirajte, z veseljem vam pomagamo. Neža in Tomaž se veselita kakšnih fajn izzivov, da boste lahko tudi kakšna nova znanja pridobili, pokazali in je mnogo raziskali, ne. Neža, Tomaž, hvala vama zelo za ta, mislim, da zelo zanimiv pogovor. Hvala pa tudi vsem vam, ki ste zdržali z nami do konca, in se vidimo v naslednjem mesecu na novem webinarju. Lepo bodite.